V današnjem studiu ob 17. bomo torej govorili o rekreaciji, še posebej o sodobnih trendih. Gostje so dr. Meta Zagorc, magistra Tadeja Jere Lazanski, dr. Herman Berčič in magister Roman Vodeb. Za uvod prisluhnimo nekaterim mimoidočim na ljubljanskih ulicah, kako oni razmišljajo o športni rekreaciji. Meni je rekreacija zelo pomembna in pač gledam, da kljub vsem obveznosti si najdem vsaj pol ure na dan. Ne uspeli jih vedno, ampak tako se trudim, da uskladim pač vse stvari. Ja, jaz se ukvarjam sicer z boksom, ampak tako. Treniram že 6 let, ampak ok, tako. 3x na teden. Pomembno je bolj, ne, ko pa se jaz tega zavedam. tako da v bistvu hobi, moče kao kolesarjanje, rolanje, tek tu pa tam, to je tudi vse v bistvu, koliko časa vse, ne. Kolesar pa to okol, drugače pa kaj resno pa ne. Ja, je pomembna sam mi, da se ne rekreirava, nažalost. Pohodništvo, malo hribov, narava, to v glavnem. Gibanje na svežem zraku. Koliko vam pa čas dopušča, da to počnete? Kukaj si ga vzamem. Rekreacija je za mene bolj varianta hobi, ne? Kar pomeni, da je bolj tisto, da si želim rekreacije, kot pa to, da bi morala. Tako da, kaj jaz vem, hoja v hribe, sprehodi, smučanje, ne vem, kolesarjenje, bolj se navdušujem za rekreacijo, se pravi zunaj, ne. Nisem toliko za športe v dvorani, ampak tudi pozim, kakšna aerobika, ples, drugače pa tudi to, da ne vem, ne greš glih na avtobus iz ene postaje na drugo, tako da rajš greš peš in po moje že to rekreacija. Ja, slišali smo, s čim rekreacijo povezujejo nekateri mimoidoči na ljubljanskih ulicah. Različni ljudje, različna mnenja. Mogoče je prav, da začnemo z vami, dr. Berčič. Vi ste predstojnik za rekreacijo na Fakulteti za šport. Morda je prav, da začnemo z vami. S čim, kako bi vi umestili rekreacijo oziroma kako bi jo? Ja, hvala za besedo. Najprej bi rad povedal, da je govor o športni rekreaciji, ker pač nekoliko različno od besede rekreacije same. Kolega dr. Kristan se redno oglaša v tisku in tudi zastopa tako mnenje. Govor je v tistem segmentu, kjer naj bi ljudje bogatili svojo kakovost življenja tudi z različnimi gibalnimi športno-rekreativnimi dejavnostmi. To, kar smo slišali na torej posameznike, ki so odgovarjali na vprašanja iz ulice, je pravzaprav zelo značilno za recimo temu slovenski prostor. Jaz se z ekipo strokovnjakov na fakulteti, pa tudi sicer, ukvarjam z posameznimi modeli športne rekreacije in z večnim vprašanjem, koliko je mogoče modele, ki jih poznamo in imamo, aplicirati na prakso in obrneno, koliko je mogoče preverjati, kaj se v praksi in vsakdanjem življenju dogaja na tem področju. V zadnjem obdobju moram reči, da se kar skladajo in modeli in dogajanja v Sloveniji. Če gledamo te modele, tudi po raziskavah iz leta 2001 se nekako ukvarja več moških kot žensk športno rekreacijo. V tej anketi smo slišali ravno obratno. Dr. Meta Zagorc, morda vi, zakaj mislite, da je temu tako? Torej, raziskave smo delali že leta 84, ko smo spraševali aerobičarke, ki so bile takrat največji trend v tem obdobju. Takrat morda smo ugotovili, da ljudje še nimajo ozaveščeno v sebi, da je ukvarjanje z nekim športom pravzaprav dan današnji nuja. Ko gledam, kako se stvari razvijajo, vidim, da smo že v času, ko večina ozavešča, da je ukvarjanje s športom pravzaprav potrebno, če hočemo, da smo fit pravzaprav, kakor temu rečemo, da smo sposobni premagovati vsakdanje napore, da zdržimo tudi psihične napore in moram reči, da glede na število ljudi, ki se ukvarjajo z rekreacijo, moramo biti kar pošteno zadovoljni z razvojem, ki je v Sloveniji ta hip.
Kaj pa prav ta primerjava žensk in moških, morda, dr. No, Verčič? Ta podatek, torej trend je v smislu pozitivnega dela, vendar generalno, jaz mislim, da stane, kakršne je ta hip v Sloveniji, še vedno ne morem biti čez zadovoljni. Mislim, da bom zadovoljni takrat, ko bomo dosegli nekatera vdejanjanja, recimo v nordijskih deželah, kjer je razmerje med aktivno dejavnimi moškimi in ženskami 1:1. Se pravi, praktično ni nobenih razlik. No, pri nas je v zadnjem času, kot sem videl na osnovi rezultatov, to razmerje 1:1.3. Ne, še vedno je delež moških večji iz razno raznih razlogov. Ampak mislim, da bi morali storiti vse, da bi se stvar spremenila in da pravzaprav damo enake možnosti obema spoloma. Magister Vodeb, v odgovorih oziroma v anketi smo slišali en zanimiv odgovor, da je športna rekreacija morda lahko tudi sprehod med avtobusnimi postajami. Se strinjate, vi imate neko posebno teorijo o motivih, je ja. To, se strinjate z vašo torej, teorijo? Transportna rekreacija je čist zgledna in funkcionira, ima učinke na zdravje, vendar tista moja drugačnost se nanaša na tisto motivirano športno rekreacijo. Moje teoretsko mnenje je, sem pa kot miselni koncept uporabljam teoretsko psihoanalizo, jaz trdim, da so temelji motivacije v športni rekreaciji seksualni. Se pravi, zavest včasih ne ve, kaj nezavedno resnično misli. In z pozicije zavesti človek ne ve, da v bistvu se ukvarja s to športno rekreacijo zaradi te svoje samopodobe, ki je v temeljih libidinalna, se pravi, seksualna do neke mere. Zavest pa govori o tistem, kar so nas naučili. Naučili pa so nas, da je zdravje vodilni motiv v tej motivacijski strukturi in mi v to verjamemo. Ampak skozi psihoanalizo, skozi Freudove koncepte, pa jaz recimo trdim, da je seksualnost tista, ki napaja športno rekreacijo. Je pa zanimivo, da večina tudi teh anketiranih je izpostavljala čas. Da je čas tisti problematičen. Magistra Jere Lazanski, vi se ukvarjate in povezujete tudi rekreacijo in turizem. Čas dopustov je verjetno tisti najplodnejši, ko bi lahko človek izkoristil tudi za rekreacijo. Se to dejansko tudi sedaj udejanja? So to trendi? Bi rekla, da so to trendi. Kajti sodobna hotelska in turistična ponudba ne temelji več na prenočitvenih objektih, ne temelji več na prehrani, ampak temelji tudi na učinkoviti in predvsem na kakovostni izrabi prostega časa. In tukaj dobri hotelieri se zelo dobro tudi zavedajo, da je organizacija prostega časa oziroma animacija, s katero se sama ukvarjam, ena temeljnih predpostavk za uspešno delovanje hotela. Konec koncev, prosti čas, ki ga nameni sodobni turist, sodobni gost, svoji družini in sebi, je pomembna zadeva. V hotel ali pa na neko destinacijo zagotovo ne bo prišel zaradi 4 zvezdic, zagotovo ne bo prišel zaradi ponudbe, prehrane, ki jo ta hotel nudi. Ampak bo prišel po doživetje, bo prišel na ponudbo prostega časa. In jasno, v tej ponudbi prostega časa v animaciji so tudi športni programi, športno-rekreacijski programi, ki so izredno pomembni za zdravje ne samo telesa, ampak tudi duha. In ker si sodobni človek tega ne more privoščiti skozi 365 dni na leto, potem izkoristi svoje počitnice. Pa kakšni so dejanski učinki? Se vidi, da ljudje, ki imajo oziroma programi, ki predstavljajo to animacijo, se ljudje dejansko udeležujejo teh. Je dejansko to izvedljivo oziroma je to, vse kaže to tudi v praksi? Če me sprašujete po slovenski praksi, vam bom lahko odgovorila takole. Konkretno, programi jutranje aerobike, recimo v bazenu. Če imate 2 hotela, 700 gostov poprečno, se lahko vprašate, koliko gostov se bo udeležilo jutranje aerobike, jutranjega prebujanja. 20. Pa je to že zelo, zelo veliko. Potem je seveda odvisno tudi od samega programa, od animatorja. Pride tudi na 30 do 40. Če me poprašate po animaciji v klub hotelih, kot so klub Mediteraneje, recimo kot so klubi Solmelia, ki se odvijajo v tropih, ki se odvijajo na Mediteranu, je animacija popolnoma drugačna. Se bo udeležilo tudi do 50 ali pa celo 100 gostov. Se pravi, pri nas je animacija malce drugače zastavljena, ampak se kljub temu gosti udeležujejo v različnih merah športno-rekreacijske aktivnosti ali glasbene aktivnosti, umetniške aktivnosti, tudi otroško animacijo imamo.
Vsi danes prisotni boste predavali tudi na kongresu, na petem kongresu slovenske rekreacije. Morda je prav, da začnemo z vami, dr. Berčič. Naslov vaše teme je Športna rekreacija v družini kot osnova za pozitivne razvojne trende na področju športne rekreacije v Sloveniji. Kako in zakaj starši usmerjajo otroka v šport, pa prisluhnimo v naslednji anketi. Zdi se mi, da vsi v družini se nekako bavimo športom in jaz sem se včasih malo bolj kot zdaj, ampak se mi zdi, da je to sigurno ena dobra strategija v življenju, da se bavi športom. Imate možnost, recimo, da istočasno še vidi tukaj? Imam, sem jo nisem izkoristil do zdaj. Je malo prepozno, ampak imam to možnost in jo bom najbolj izkoristil v bodoče. Otrok čuti to kot prisilo? Ali? Ne, rad hodi, zelo rad. Ma, veš kaj, v bistvu je toliko malo prostega časa, da ga pol probaš čim bolj koristno izkoristiti. Se mi zdi, da za otroke fajn, da gibajo. No? Tako kar me žena, se pravi, otrokova mati preganja, toliko imamo športa. Ne? So matere tiste gonilne sile športa? Glejte, mislim, da je toliko nabora znan in veden o športno-rekreativni dejavnosti tudi v družini, da pravzaprav ni težko razlagati zdaj pa zelo aktualnih modelov, kako se življenje slovenskih družin in stvar je v izhodišču naslednja. Mislim, da vse se začne in tudi konča v družini. Se pravi, od rojstva do zadnjega dne. No in v ta del življenja je po našem trdem prepričanju zaradi kakovosti prej omenjene smiselno vključevati gibalno športne aktivnosti, tudi športno-rekreativne. Iz preprostega razloga, ker je to tako pomemben dejavnik pri zorenju otrok, pri pridobivanju osnovnih motoričnih gibalnih izkušenj, pri čustvenem zorenju, tudi pri duševnem bogatenju in duhovnem ne nazadne, da pravzaprav mislim, da sodobna družina praktično brez tega ne bi smela več. Zdaj seveda v Sloveniji so pobude, bodi si strani moškega oziroma očeta ali matere, raznolike, po nekaterih raziskavah so to očetje še vedno iz preprostega razloga, ker je delež moških pri tem več in ker ženske morda nekoliko pritiska, v narekovaju, ta peza dvojne zaposlenosti, zgoj otrok, se veste, celotno tri stebre ne bi podpirali pri hiši. Vendar pa pažemo tudi v trendih, da se enačijo pravzaprav in moški in ženske in torej oče, torej močna žena v družini in da pobuda prihaja tudi strani žena. To je zelo spodbudno in mislim, da je prav tako. Vsekakor pa ne bi smelo biti nobenega otroka, ki ne bi šel skozi ta proces. Tukaj bi vprašal, recimo, če je morda tržna niša ta ponudba otroci in starši istočasno na športni vadbi, se to dogaja tudi v praksi? Glejte, davno leto nazaj, leto 80 in še prej je Jana Bedrihova prinesla tudi v Slovenijo znano vadbo, otroki in starši naj vadijo skupaj. Tega se je veliko dogajalo, jasno, tudi v slovenskih vadiščih, vadnicah in tako naprej. In mislim, da sem pred nekaj dnevi gledal nazaj posnetke in videl, da pravzaprav je bila vadba usmerjena v vse družinske segmente, če uporabim ta izraz, posebej otroke, posebej starše in združeno. In tist, kar bi jaz poudaril, je pravzaprav združena športno-rekreativna dejavnost s prihodi, z izleti, s kolesarjenji in tako dalje. To je celostna podoba potem družine. So to tudi smernice animacije, animacijskih programov? Vključujejo te predvsem družinske? Seveda, odvisno od ciljne skupine gostov, v katere je usmerjen hotel. Če je hotel ali turistična kmetija ali katerakoli pač turistična namestitev usmerjena v družinske goste, so absolutno športna animacija, otroška animacija, splošna animacija, del ponudbe. Konec koncev, že staro rekla, zdrav duh v zdravem telesu, če to na nek način prenesemo otrokom, bomo dobili konec koncev zdrave državljane. Jaz bi tukaj besedo ponudil še magistru Vodebu kot izziv nekakšen. Družina in seksualnost, veliko skupnega je, pa vseeno so lahko mnenja tudi recimo ali pa razlage si nasprotujoče v teh tezah. Kako si vi razlagate to športno, rekreativno povezanost z družino in pa seveda z vašo filozofijo? Torej, jaz moram najprej povedati, da imam izjemno športno družino. Sem eden redkih, ki dobesedno živim v telovarnici, vendar
Moram pa reči, da se pa nikoli skupaj ne rekreiramo, razen kadar s starejšim sinom igram košarko ali pa z mlajšim nogomet. Sicer imam pa izredno rad, če me pustijo pri miru, kadar jaz merim moči z ostalimi samci v eni košarki, tam je pa skrajno resna zadeva. Tam so poškode, ampak se rekreiram. Pa pri sebi kot teoretik vem, da recimo to ne delam zaradi zdravja. Da obstajajo neki motivi pri moških posebno po zmagi. In kaj, moja žena je fanatična aerobičarka, voditeljica, inštruktorica. Ona se v bistvu čist na drugačen, konceptualno drugačen način rekreira. In vem, da skrbi za svoje lepo telo, čeprav njena zavest v bistvu verjetno ne ve, da to dela zaradi tega. Tudi moja zavest ne ve, da je užitek igrati meni košarko, zato da pokažem, da sem pa vseeno boljši od drugih, kadar zmagam, kadar pa zgubim, sem pa recimo izjemno žalosten. Tako da ta libidinalna motivacija je izjemno pomembna. Tudi moja dva fanta, kadar se spopadeta, če bi ne bi kot razsodnik stopil vmes, bi se pobila med seboj. Če bi imel še deklico, bi videl, da jo leče hmamicih, aerobikih, plesu, kjer ženska skozi te rituale v bistvu fiktivno vzpostavi moški pogled in svoje telo izpostavlja moškemu pogledu, nezavedno, in struktura ženske rekreacije je narcistična, se pravi biti lepa, struktura moške rekreacije pa falična, se pravi biti boljši od drugega. In jaz v svoji družini to zaznavam, sem obremenjen s to teorijo in vem, zakaj gre. Z pozicije moje zavesti pa v bistvu, če bi me povpraševali za motivih, zdravjem se zagotovo ne ukvarjam zaradi zdravja. Doktor Zagorčeva, pri ženskah je nekoliko drugače, vendarle ples ne bi bila simbioza moškega in ženske. Pridemo že čez to farično in pa zavedno motivacijo, pridemo že nekam naprej, se to dejansko dogaja? No, to je zagotovo neka prednost te rekreativne zvrsti. Namreč, ko opažamo vse povsod po svetu, je vedno problem moški in ženska. Katere so tiste zvrsti, ki jih lahko delata dejansko skupaj, kajti čas za rekreacijo se nam je v bistvu v življenju zožil in je prav, da ga morda izkoristimo skupaj. Torej, dobro se spominjam, ko sem bila še v Angliji, ko so imeli nedeljske popoldneve organizirane v veliki plesni dvorani s tremi orkestri in tja so prihajale cele družine od babic in dedkov do vnukov. Tako so se pomešali med seboj, navezovali nove stike, tudi z drugimi, soseski in mi je nekak morda nek model za razvoj tudi pri nas v prihodnje. Drugače pa vedno rečem, da ples ima to prednost, da sva tam oba, sva enakovredna v nekem športu, doprinašava tako moški kot ženska v skupni uspeh in predvsem v skupno zadovoljstvo in druženje. Če pogledam druge športe, pri tenisu sva vedno na drugi strani mreže, če greva skupaj tešti, on vedno pred menoj, včasih tudi pri smučanju je on vedno pred menoj, tako da pravzaprav je motiv, da delava nekaj skupaj danes še kako pomemben. Doktor Berčič, vi ste hoteli nekaj dodati, mene še potem, ko boste, da bi umestili zraven, še to zanima, slišali smo smučanje, težko smučava skupaj, tečeva težko skupaj, ker je on hitrejši, jaz sem počasnejša. Vendarle prav ta gibanje v naravi in prav to ne bi bilo neka osnova rekreacije družinske. Kako jo zdaj nekako izenačiti, da smo vsi zadovoljni in da se vsi pravzaprav zrekreiramo? Ja, no, zvedi s tem problemom, ki je pravzaprav aktualen tudi v Sloveniji, ne, motivacijo na področju športne rekreacije, bi rad spomnil na dogodek, ki se je zgodil davnega leta 80 v Buznu, torej blizu Štokholma. S profesor Drago Lago so bila na enem kongresu, na enem temeljno vprašanje je bilo how to make inactive active, kar pomeni, kako ljudi, ki niso aktivni, spraviti v en tok športno-rekreativnega dogajanja. Od takrat do danes se pravzaprav v slehni državi, tudi v Sloveniji, ne nehno sprašujemo in iščemo poti, da bi dvignili raven gibalno športno dejavnih preko 50%. Namreč, zdaj smo v Sloveniji približno na taki situaciji, da je polovica ljudi on stran brega športno-rekreacijskega, druga polovica je to stran brega. No in ta slika seveda ni ugodna, še vedno ne, ker smo nekje v sredini evropskih držav.
Kar se tiče motivov, je to, kar je doktor, kolega magister Vodeb svojo teorijo zastopal, je stvar naslednja, da je pravzaprav v preteklosti res da bilo obelodanjeno, obelodanjeno motivacijska struktura, ker so bili vodilni motivi, kot vemo, zdravje, razvedrilo, sprostitev, pridobiti prijatelja, pridobiti kondicijo telesno, tekmovati in tako dalje. Nekaj tega še vedno je. Moram povedati, da je v neki meri sprejemljiva teza, ki jo je kolega razgrnil, s tem, da se vedno bolj spredje prihaja užitek kot motiv, in jaz priznam tudi za sebe, ko se rekreiram, je tu predvsej v ospredju. Zdravje je mogoče bolj oddaljeno, bolj za starejše skupine ljudi, za mlajše sploh ne, tega nimajo v svoji zavesti. Vendar bolj, ko se odmika človek proti 50-60, pa to prihaja v ospredje. No, zdaj pa še ta del vprašanja povezanega z aktivnostmi v naravni, v naravi. Mislim, da je Slovenija tako lepa dežela, s takim bogatstvom naravnim, da kliče po udejanjenju v naravi tudi z družinami. Jaz pravim temu, da gre za najlepšo vadnico v naravnem okolju in mislim, da so kolesarjenje, tek na smučeh, izleti, pohodništvo, gorništvo, temeljne, bo rekel, ljudem pisano na kožo dejavnosti, ki bi jih lahko v družini izvajali. Seveda pa, se strinjam, da pač nekateri usmerajo korak in ga umirajo po lastnih sposobnostih in zmožnostih. To je seveda tudi prav. Ampak en del rekreativnega časa bi morali posvetiti skupni dejavnosti. Magistra Jere Lazanski, govorili smo, kakšni so dejanski prijemi, kako se poslužujete tega v turizmu, kako skušate to lepo Slovenijo vključiti in motivirati več kot 50% Slovencev za to, da bi se ukvarjali. Ti pravi prijemi, kako se tega lotite? Postavili ste me predvsej pred neprijetno vprašanje. Če bi prihajala slovenske turistične organizacije, bi vam vedela povedati. Glede na to, da prihajam z univerze, bom skušala povedati v malce ožjem obsegu, kako to v praksi poteka v hotelirstvu in na nivoju, recimo, lokalne skupnosti. Torej, če govorimo o animaciji kot taki, ki je del ponudbe sodobnega hotela, potem so programi animacije sestavljeni s strani skupine ali enega animatorja, predstavljeni v samem lobiju hotela, že na recepcijah oziroma so gostje se seznanjajo tekom svojega bivanja v hotelu. In če govorimo o hotelski animaciji, potem so ti programi ustvarjeni predvsem za hotel in za okolico hotela. Če govorimo o turistični animaciji, potem so programi seveda ustvarjeni tudi za ogled lepot celotne Slovenije. Vsekakor je animator hkrati tudi informator in svetovalec, ki mora znati predstaviti Slovenijo, svojo deželo kot deželo gostiteljico, tako na tak način, da se bodo gostje vračali. In navadno se tudi vračajo, kar je pravzaprav vidno tudi pri gostih, ki prihajajo z družinami, kjer so otroci tisti, ki se vračajo na določeno destinacijo, v določen hotel, ravno zaradi programov animacije. Magister Vode, preden vam damo besedo, predlagam, da prisluhnemo anketi, ki smo jo posneli pred športnim centrom, o motivih, dejansko o motivih, kakšni so motivi, ki ženejo, pa boste potem odgovorili dr. Berčiču. Zdaj le trenutno sem v bistvu prišla sam zato, ker smo imeli šolo plavanje. In mi v bistvu oni bolj silijo, da pridem, no. Vse je cool, ne, ker drugače bi pa noter v telovadnici laufali in bi bilo brez veze, ne. Tako da čist fajn, da se malo rekreiramo tako lepo po bazenu. V bistvu ukvarjanje samim sabo, ne, ker če sam ležiš doma pred televizijo, je to ni, ne. Pa to v bistvu ni moj glavni motiv, no. Grem kam drugam od iskača, recimo, ne pa na bazen. Z rekreacijo se ukvarjam predvsem zaradi tega, ker če sediš 10 ur, se učiš ali pa delaš, moraš telo malo razmigati, ne? Ker če ne zakrni in si na stara leta, bom rekel temu, malo betežena. Ne? Sigurno se v športno-rekreacijskih prostorih spozna tudi privlačne dekleta v mojem primeru ali fante v njihovem primeru, tako da tudi po tej strani se tudi tako navezujejo stiki. V življenju je fajn, da spoznaš nekoga, ki ti je približno podoben. To pomeni, da če se nekdo športom ukvarja, pa se ti tudi se bolj lahko one da skupo zame, tako kar do drug. Ne, to se mi zdi, da bi bilo malo plehko, ne? Da bi hodil. No, čeprav, ko pomislim, klele zdravljenje fitness in kaj vse se kle dogaja, kako pridejo nadišavljeni in našminkani in z nakitoma, ne, pol bi se vprašal, kaj je njihov motiv, čeprav jaz vem, kaj je moja.
Tako slišali smo dva rekreativca, kaj pa o samih motivih, meni inštruktorica aerobike Mojca Kisovec. Motivov je ponovadi več, ne? Zdaj to tudi odvisno, v katero starstno kategorijo spadajo, ampak predvsem je, se mi zdi, da je pri nas biti fit motiv, kar pomeni, da lažje funkcioniraš v vsakdanjem življenju, lažje premguješ ti vse vsakdanje strese. Ne? Nekateri pač želijo skušati, nekateri si želijo pridobiti mišično maso, nekateri pač jim je to ena vrsta druženja, nekateri želijo samo za svojo rekreacijo pač poskrbeti. Ne? Veliko je takih, ki so sicer športniki, ki se ukvarjajo z zunanjimi športi, pa pač čez zimo nimajo te priložnosti in pridejo tukaj v studio. Ne? Vemo, da je vedno več tudi moških, ki se ukvarjajo z aerobiko, čeprav je bilo še v preteklosti, še nedavno, znano, da je to predvsem ženski šport. Kako o moških v tej vadbi razmišlja Mojca? So različni tipi vadb, ki moškim tudi ustrezajo in imamo kar nekaj fantov, ko jih obiskujejo. Ne? S tem, da na začetku so skeptični, pa grejo probat, pa mogoče še malo počakajo, pa malo premislijo, pa pridejo. Tudi inštruktorjev je kar nekaj. Ne? Glede na to, da je ponovadi več žensk na vadbi, ne? Je drug odziv na moškega. Pač že odnos moški-ženska je drugače, kot dve ženski oziroma dva moška. Tako da to se mi zdi taka čisto naravna človeška zadeva. Lahko bi rekla, da si tako v narekovajih lahko moški inštruktor mogoče malo več napak prvošči, pa jih ženske ne opazimo, ne, tako, kakor recimo ženski inštruktor je pa dost bolj pod strogo žirijo, kako bi temu rekla. Magister Vodeb, torej, kako bi komentirali to? Pa morda še prejšnjo mnenje ja, športnika. Prvi odgovor je lehko. Bil silijo. Ne? Jaz imam pomisleke, mi smo spremenili družbeni sistem, kako agresivno mi lahko pristopamo k tej naši populaciji, ki se recimo ne rekreira, ali jim mi smemo spreminjati miselnost. Kdo jim spreminja? Zakaj jim spreminja? Recimo, jaz sem tukaj precej bolj liberalen in moje načelo je, da bi vsi, recimo država, pa civilna sfera omogočila vsem ljudem, ki si to želijo. Ampak jaz pa nikomu pa ne bi spreminjal miselnosti. Naj se sam odloči. Zdaj, če recimo nune molijo za zdravje in misli, da jim Bog pomaga biti zdrav, naj v to verjamejo. Recimo, jaz verjamem v druge stvari in naj mi bo omogočeno, da v to verjamem. Obstaja paleta ljudi, ki verjamejo različne motive. Skozi teorijo, skozi psihoanalizo se ve, da so motivi libidinalni, kar pomeni seksualni v neki končni fazi, vendar načelo, na katerega pristaja psihoanaliza je, da zavest v resnici ne ve, kaj nezavedno resnično misli. Kar pomeni, da anketno mi zelo težko razberemo prave motive. Šele, če jih izpostavimo neki faktorizaciji, neki statistični analizi, mi ugotovimo, da je seksualni motiv vodiln v športni rekreaciji. Zdaj, moški še vedno želimo zmagovati tudi v športni rekreaciji. Ženske pa skrbijo za svoje lepo telo, ki ga izpostavijo moškemu pogledu. Vendar, ženska načeloma ne ve o tem, čeprav, bom rekel, 30 let nazaj ni vedela. Danes so pa te zadeve zelo ozaveščene. Ženske pri aerobiki natančno vedo, da hodijo tja, zato da bi bile lepše, da bi njihovo telo izžarevalo seksualnost, ker telo je namenjeno moškemu, namenjeno užitku. Moški bi pa izredno radi pridobili mišično maso. Ta mišična masa ima pa neko falično strukturo. Telesne mišice niso samo telesne mišice. Mogoče kot izziv samo še vprašanje, povezava. Slišali smo, da ko smo omenili tudi v anketah z vprašanji, smo omenili to vašo tezo povezano s seksualnostjo, so nekateri razmišljali, ko vidim vse to, kaj se dogaja v fitness studijih, morda ja, sebe ne izpostavljajo za podobne motive, druge pač. Sigurno, jaz sem delal ene raziskave na to temo, drugim svetujo, pet v fitness boš bolj fit, ne, jaz pa tega ne delam. In mi imamo neko cenzuro, naš nadjas nam ne dopusti, da bi vedeli, da smo tudi mi prav tako krvavi pod kožo, se prav seksualni kot vsi ostali. Ampak teorija je pa neizprostna. Seksualnost je vodilni motiv, ki se ga ne da na tak način izolirati, pa zaznati, da bi bilo to znanstveno teoretsko oziroma znanstveno eksperimentalno nedvoumno dokazano. Se pravi, spoznanje v tem kontekstu ne obstaja. Mi imamo mnenjske teorije, ki jih nekdo drug lahko zavrže. Doktor Bečič, nekaj bi radi dodali, še prej bi pa jaz to, spreminja se delež
dva do trikrat tedensko aktivnih. Predvsem ženske in moški so se nekako izenačili po rezultatih raziskave iz leta 2001. So te motivi po vaše pomembni ali doprinašajo boljši udeležbi? Ja, no, hotel sem dodati kratek razmislek v zvezi z odgovorom na prejšnjo anketno vprašanje na ulicah. Predvsem je zelo simptomatični so odgovori, nasploh, če jih ocenujem tako, zlasti nekateri, ki so izražali, da bi lahko bila tudi prisila ali da bi jih nekdo silil. Moram povedati, da tisti hip, ko bi nekoga silil k športnemu aktivnemu udejstvovanju, se seveda z športno kreacijo zaključi. Športna kreacija je po svoji naravi tipična dejavnost, ker je svoboda izbire socialnega okolja, bivalnega okolja, okolja rekreiranja, prijateljskih skupin, dana vsakomor. In tu seveda ne sme biti nobenih omejitev. Zato je rad seveda poslušam tiste, ki jih v to vodi in užitek in sprostitev razvedrilo, pa tudi prikriti seksualne libido. Naj bodi tako. Vse v tem smislu, da bi pravzaprav dolgo, kakovostno in lepo živeli. Kar se pa tiče vprašanja povezanega z odnosom med moškimi in ženskimi, jaz se strinjam, so, kar se tiče motivov, velike razlike. V rezultatih, ki jih imamo na voljo, pač ki kažejo, kakšen delež enih in drugih, tudi po starostni strukturi se ukvarja s tem, pa so te razlike bolj ali manj vidne, ne samo pri nas, tudi v drugih državah. Nedavni 10. kongres športa vse v Rimu je pravzaprav razkrival podobne zadeve, kot jih pač poročujemo mi v Sloveniji. In najbolj bo prihodne tudi nekaj takega. Doktor Zagorčeva, vaša tema na kongresu bo precej podobna temi magistra Vodeba, šport, ženstvenost in seksualnost. Precej podobna struktura. Slišali smo v tej anketi, da ženske so zadovoljne z moškimi vodi aerobike, radje to gledajo in privoščijo več napak. Je morda tudi tu povezanost tega spolnega libida? No, predvsem sem želela na kongresu izpostaviti drugačnost med moškim in žensko. Torej, če so moški tisti, ki želijo tekmovati, se je v raziskavah, ki smo jih delali na področju aerobike, izkazalo, da imamo ženske manj te primarne motivacije in potrebe po tekmovalnosti. V nas je več potrebe po tem, da bi se psihično sprostile, kar se je vedno izkazal kot prvi motiv. Potem pa je ta užitek po gibanju, po samem gibanju, ki nima nobenih posebnih namenov, pač pa se povezuje z užitkom ob gibanju v glasbi. Glasba danes prinaša eno posebno zadovoljstvo in ženske so že po naravi, vedno rečem tako ustvarjene, da uživajo v svojem gibanju. Mislim, da bi nam to magister Vodeb lahko kaj več o tem povedal, ampak vsi trendi, ki jih danes vidim v športni rekreaciji, peljejo v to smer. Morda poglejmo, danes je še na druga pomembnost, da ne samo telo, pomembna je tudi duša, doživljanje in povezovanje z duhovnim. Danes pogledamo so vse vadbe joge, ki prihajajo z shoda, vse je zasedeno, ljudje čutijo to potrebo, čas je tak, ki to prinaša. Potem druga vadba, ki je nedvomno najbolj zasedena danes, je recimo orientalski ples, kjer ženske vračajo svojo ženstvenost bitju kot takemu, kjer se pravzaprav izkušajo svoje telo na drugačne načine in tudi če pogledamo moško željo, ne, iščejo načine, da bi tudi mogoče v tej moški želji uspele. Kajti danes je ženska biti težko. Izpostavljam, da moramo odigrati nešteto vlog in moški svet od nas nenehno pričakuje, da smo na vseh področjih uspešne. Če smo blond, smo blondinke, v redu, ampak kljub temu zahtevajo od nas neko inteligentno vlogo, potem imamo vlogo matere, imamo vlogo, vem, v službi moramo odigrati tisoče drobnih vlog in ustreči vsemu je zelo težko.
Ostati zvest svoji naravi pa je nekaj, kar bi morala današnja športna rekreacija še posebej upoštevati in zlasti zato, ker športu vladajo moški, morda tudi na področju organiziranosti, kako spreobrniti poglede na to. Kaj pa to? Moški radi gledamo ženske športe, jih pa, tako vi pravite, ne priznavamo. To so večne borbe. Res je, nekaj je gledati, nekaj pa se je potem ukvarjati. Jaz mislim, da je današnji svet ustvaril model ženske, ki je vitka, elegantna, se zna lepo gibati, se zna lepo obnašati, je dopadljiva, ampak ne zavedamo se, da to je treba vse vaditi. Mi moramo obuti visoke pete, da vemo, kako se v njih hod, kako se v tem obnašati, kako podar določene oblike telesa, ki so moškim zagotovo všeč. Morda so to neki trendi tudi v sodobnih poteh rekreacije. Na kongresih, v tujinih, kjer se nas bere po 5000 ljudi, so taki trendi zagotovo poudarjeni. Cela aerobika, vemo, da je danes to več kot 40% celotne rekreacijske ponudbe temu sledi in zlasti ta povezava med duševnim in telesnim body-mind trendi so v ospredju in moram reči, da to mene izredno veseli. Prišel bo čas, ko se bomo mogli tudi moški o tem seveda spraševati. Me pa po drugi strani tudi veseli, poglejte, če gremo pogledati Chip and Dale's predstave, ki jih imajo moški, ki znajo dobro plesati, so lepo grajeni, vemo, da tja prihaja na tisoče žensk in vrešče opazujejo moško gibanje, moško obnašanje, tako da danes ni več vseeno, kakšni in kdo smo. Trendi gredo zelo različno, pa vendarle aerobna vadba, aerobika sama, se je razvila in sedaj pravite joga, orientalski ples se razvija v eno smer, po drugi strani pa prihaja vse več tudi aktivnosti aerobnih za moške. In tudi moški se vse bolj vključujejo. Magister Vodeb, ki je tukaj? Tekmovalnost tukaj mora izpasti nekako. Ja, tale bekemizacija naše kulture, vsi bi radi bili bekemi. Roberto Carlos pravi, da bekem po tekmi diši po parfumu, medtem ko drugi smrdijo po Švicu. In zdaj kar naenkrat moški, ne vem, pedikirajo, nohte se ličijo. Jaz mislim, da to delajo ne samo zavestni moški. Res pa je, da tudi ženske nekako strmijo k takim moškim. Vendar možatost v športu nikoli ne bo izginila, ker gre za neko naravno paradigmo, ki izhaja iz nekih infantilnih obdobij, ko moški mora zmagati. Paradigma v aerobiki je pa delati po diktatu, v bistvu nič tekmovati. Tekma je nezavedna, v bistvu se primerja, v bistvu se tudi ženske tam primerjajo. Tisto, kar recimo bi kontekstu ženskega športa, jaz rad poudaril, je pač to, da se paradigma iz vrhunskega športa, kjer prosperirajo možate športnice, v možatih športih ne prenaša v rekreativni šport. V rekreativnem športu prosperirajo aerobičarke, plesavke, neagresivni športi, mogoče odbojka, tek, plavanje, nič ni tega tekmovanja, ki je tako značilno za vrhunski šport. Vrhunske športnice, v bistvu nekatere komaj čakajo, da se ga znebijo in da preidejo na aerobiko in manj agresivne športe. Moški seveda tudi podlegamo kulturi, tudi želimo biti lepi, ker pač nas te lepotice tako očarajo, da mi posplošeno razmišljamo, če so nam všeč lepe ženske, verjetno so tudi ženskam všeč lepi moški. Čeprav kategorija lepega je feminilna kategorija, kategorija biti boljši, to pa je tisto, kar je moškim pisano na kožo in nekako tudi nezavedno očara žensko. Ko govorimo o sodobnih trendih in ta hip teče v tem beseda, se strinjam z dr. Zagorčevo, da najbolj ni več možnosti, da bi vadba potekala enosmerno ali da bi samo en vidik človeškega, recimo celotnega statusa obdelovali. Nekdaj, kot veste, je bilo v spredju telo samo. Godil se je tudi kult telesa. Jaz se spomnim govor, torej telovadba, telo vaditi, telo tako drugače negovati.
In pri tem, torej to postavljati na pedestal, je bila vladavina. Mislim, da je danes usmeritev v tako imenovani wellness. Kar pomeni biti zdrav, dobro se počutiti, živeti sproščeno, igrivo in na ta način pravzaprav tudi navzven manifestirati svojo osebnost. Povezava na vadbi telesnega, duševnega, duhovnega, tudi čustvenega, socialnega je dan današnji, jaz mislim, pravilo in vsi trendi v Evropi, tudi v Sloveniji, kažejo na to. Nekako se mi zdi, da bo treba tudi na področju izobraževanja kadrov in tudi sicer v praksi stremeti k temu, da se na enem mestu človek celovito obravnava in da tudi celovito izživi, kot bi lahko temu rekli, v vseh svojih segmentih. Magistra Jerela Zanski, slišali smo številne mišljenja sedaj. Vse gredo v to smer, da zadovoljimo tako telo kot duha. Na dopustih, kjer vaša animacija pride do izraza, ne bi bil nekaj duh sproščen, ne bi že bili sproščeni. Kaj tu pomeni športna rekreacija? Se pravi, na dopustu, kaj predstavlja? Gre za izboljšanje svoje fizične priprave ali gre za samo odpravljanje nekega dolgega časa, ki smo ga bili včasih vajeni na dopustu, ko si šel ležt pod neko drevo in bral knjigo? To je pravzaprav aktivno preživljanje prostega časa. Kot veste, trije esi v sodobnem turizmu ne veljajo več. Zaradi pač naravnih pogojev, zaradi tople grede, ki se pojavlja in hkrati sodobni turist je izredno zahteven. In v animaciji programi športne rekreacije zelo dobro uspevajo, kakor je rekla dr. Zagorčeva, tudi programi joge. Joge srečanja samim seboj, to je trenutno trend v animaciji, kjer se preko joge uravnava duh in telo, ki je ravno tako sproščujoča in hkrati osredotočena. Tako da tudi sodobni zahtevni turisti, bomo rekli, ciljna skupina turistov, pari, brez otrok, dinkis, kot jih pomenujemo double income, no kids, se ukvarjajo predvsem s tem, če se že pridružijo programom hotelske oziroma turistične animacije. Tako da sama rekreacija pa resnično pomeni aktivno preživljanje prostega časa, da turist nekaj stori zase, da ima občutek tudi nekega malega tekmovanja, da pridejo na sceno tudi tisti, ki se sicer ne rekreirajo, ampak mogoče v nekem družinskem dvoboju ali odbojki na pesku, da pride do izraza njegov talent za odbojko, da pride do izraza talent za bowling, kakorkoli že. Poprašali smo Gregorja Pusta, enega izmed ponudnikov animacijskih programov, da pove, kako oni umestijo animacijo v okolje. Urbana središča, torej mesta, kjer se zadržujejo potencialni uporabniki teh storitev oziroma recimo temu športniki. Za nas to pomeni predvsem družine, kjer se na istem mestu v istem času srečamo tako z otroci kot starši in za njih pripravimo program, zabavni, športno-zabavni program. V našem primeru pomeni, da pripravimo različne poligone, različne igre, tako za otroke kot za starše in jih na ta način spodbuditi k temu, da šport in aktivnosti na tem področju jemljajo z veseljem in se jih radi udeležujejo. Tako, otroci že sami po sebi igra jih pritegne, za starše pa se treba vzeti nekaj več časa oziroma se še bolj pripraviti na njih, vendar pa, ko jih enkrat spodbudimo tem programom, se tudi oni radi udeležujejo in zabavajo z nami. Sicer pa je povpraševanje po animacijah vse bolj pogosto tudi pri strankah potovalnih agencij. Tatjana Filipič o izkušnjah pri njihovi agenciji. V zadnjem času opažamo, da trend animacije in pa organizacije klubov narašča. Predvsem je to namenjen klub družinam, seveda tudi mladi se udeležujejo, kajti organizirane so tako športne dejavnosti, kot tudi večerne animacije, delavnice za otroke in kar se tega tiče je vse več povpraševanja. Moram reči, da v zadnjem času je trend, če omenim naš že tradicionalni klub v Val Thoronu v Franciji ob zaključku smučarske sezone,
da so vse športne aktivnosti, tako odbojka, nogomet, namizni tenis, vse več povpraševanja in udeležba je velika. Vse več povpraševanja. Vi sodelujete tudi s fakulteto za šport, vaša fakulteta. So to bodoči kadri, ki bi lahko delali v tej animacijskem programu? Seveda. Moja dolgoletna želja je bila, da se povežem s fakulteto za šport, kajti žal mi je bilo, da so diplomanti fakultete za šport večinoma pristali v poklicih učiteljev športa. Mislim pa, da imajo veliko, veliko več možnosti. Animacija sama je pravzaprav umetniški poklic, ki zahteva zelo, zelo posebne aktivnosti oziroma zelo posebne zelo posebna znanja samega animatorja. In tukaj sem videla pač, da športniki oziroma diplomanti fakultete za šport imajo določena znanja, ki jih animatori nimajo, saj ne tako poglobljena. Hkrati pa nimajo tiste mehkobe, ki jo imajo animatori. Lahko rečem še nekaj, da konec koncev navezanost, povezava s fakulteto za šport me izredno veseli. Hkrati bi želela, da se povežemo tudi z drugimi fakultetami in umetniškimi akademijami in to je tudi nek cilj, da se animacija pravzaprav v svojem pravem obsegu ponudi in razširi sodobnemu gostu. Se pravi, animacija mora biti v ponudbi vsake agencije. Zanima me, a je običajno tako, da ima hotel svojega animatorja ali agencija pripelje sabo svojega? Kakšne so vaše izkušnje? Navadno je to, kar poslušam, recimo poznam pač nekaj agencij, ki imajo svoje animatorje, tudi kot smo slišali v Valtoronu, je tako, da hotel, ki ima svojega animatorja in ali svoj tim animatorjev, dolgoročno razmišlja o animaciji in o prihodkih iz animacije in o svojih in ostalnih gostih. Agencije same se morajo pa na nek način zaščititi, da tisti prosti čas, ko družine, kot smo pač slišali, smučajo, ko družine plavajo, to ni vse. Pač pa je potrebno dodajati zraven še druge aktivnosti, večerno animacijo, otroško animacijo, potrebno dodajati ustvarjalne dejavnosti. In v tem primeru, če agencija pozna hotel, kamor goste pošilja in da hotel nima svojega kluba, da nima svojih animatorjev, da nima animatorjev, ki bi govorili jezik gostov, to pomeni, da bo poslala seboj, da bo poslala svojega zaposlenega, ki opravlja delo animatorja. Govorimo o sodobnih trendih, pravi, da za konec nekako poslušalcem damo neko kost za glodanje, zato bi vsakega posebej prosil, da nekako opredeli svojo prihodnost, kako on vidi športno rekreacijo v prihodnosti, katere oblike vadbe, kateri trendi so po njegovem mnenju recimo sedaj v spredju, kaj je tisto, kar lahko poslušalci izčrpajo dejansko iz tele ure druženja in pa tudi sicer iz športne rekreacije v prihodnosti. Izvolite, dr. Verčič. No, jaz bi predvsem poudarek dal temu, ki bo pravimo pač zdravemu življenjskemu slogu in kakovosti življenja, ki ne bo obogaten z športno-rekreacijskimi oziroma gibalno-športnimi dejavnostmi v vseh obdobjih in v vseh delih, kjer se pač človek nahaja. Morda je čas tudi za mnogo globlo in tesnejše povezave z področja športa in turizma, kar se neposredno dotika tudi družin, o čemer smo slišali, in pa to, da pravzaprav bi dnevno namenili te dejavnosti več časa kot doslej, vsaj 30 minut, kot vemo, če je mogoče, pa seveda nekajkrat na teden in na ta način pravzaprav veliko storil zase v celoti, za svoje zdravje, za zdravje svoje družine. Kater konkretni predlog je vaš? Predlagam, da družino, rekel, sredotočimo se na to osnovno celico, mikrokozmos v človeškem makrokozmosu in da, če je le mogoče, naredimo vse, da bo kakovo življenje družin prihodne bogatejše. Magister Vodeb, če si bomo priznali, kakšni so naši motivi, bo to spremenilo delež sodelujočih v športni rekreaciji? Ravno to sem želel izpostaviti. Jaz se zelo narad izpostavljam kot ideolog in kovati načrte, kaj naj bi ljudje delali, ker bi koval načrte po moji podobi. Jaz recimo prepuščam, naj se ljudje sami odločijo. Ampak analitično pa predvidevam, da
tale predavanja, ti teksti, ki jih jaz objavljam, če jih ljudje preberejo, bojo začeli pri sebi zaznavati to seksualno, začeli si bojo priznavati, ja, res je, skrbim za telo, da bi bil bolj všečen nasprotnemu spolu, da bi obdržil to kondicijo možato ali pa da bi bila lepa za moškega. Začeli si bojo priznavati in učinek te teorije bi znal biti, da bi se to število povečalo. Ampak to ni moj cilj. Moj cilj je vedeti. Učinek te vednosti bi pa znal biti, da se pa moški in ženske zdaj v poprečju malce bolj ukvarjali s športom, ker telo je seksualno narejeno za užitek. Jaz bi še vprašal tukaj, potem recimo v Skandinaviji, kjer je delež sodelujočih v športni rekreaciji okoli 80%, precej višji kot pri nas, mogoče tam, si tam priznajo? Prisotna indoktrinacija z določenimi koncepti. Mogoče ljudje tam bolj verjamejo na zavestni ravni v koncept zdravja. Lahko pa da natihem vejo, da je njihova seksualna telo tisto, zaradi katerega to počnejo. Ne vem natančno, ampak zagotovo pa vem, da zavest ne ve, kaj nezavedno resnično misli. Magistra je Lazanski, katere so tiste ponudbe, ki jih bodo turistične agencije v prihodnosti imele in bodo nepogrešljive v vsaki animaciji? Da se navežem na kolega dr. Berčiča, zagotovo je wellness eden izmed te ponudbe in predvsem šport, ki pravzaprav ni šport, ampak je srečanje samim seboj, kot je omenila dr. Zagorčeva, joga. To je uravnovešenje telesa in duha, ki pomeni veliko več kot samo fizično reprezentacije nečesa, ampak je poglobitev samega v sebe in pravzaprav osredotočenje na svoj lastni čas, na pol ure. In za konec bi samo to rekla, vsak človek, ki si vzame vsaj 30 minut časa zase na dan, pa naj bo to športna rekreacija, naj bo to joga, karkoli, da lahko razmišlja o sebi, da lahko nekaj naredi, tudi nekaj razteznih vaj, je naredil že en velik korak. Potem ga bo pa življenje samo napeljalo, se bo začel ukvarjati športom, z rekreacijo ali s kakšnimi drugimi aktivnostmi. Doktor Zagorčeva, ste morda še celo največji praktik, kar se tega tiče, predvsem kar se tiče aerobike. Poznate vse nove, stare, prihajajoče programe, morda nam skušate v teh zadnjih minutah predstaviti kakšnega, izpostaviti kakšnega, ki je po vašem mnenju tisti, ki je in morda bo v prihodnosti najbolj zanimiv. No, tole bi rekla, če smo pred 10 leti razmišljali o tem, kako biti fit in da je pomembno biti fit, danes razmišljamo o tem, kako ob tem tudi hkrati uživati. Kako biti samim seboj, kako navezati ta stik med telesom, duhovnostjo in tudi srčnostjo, čemur jaz tako rada rečem. Sama imam vizijo. Projekt Slovenija pleše je nekaj, kjer vem, da bomo povezali vse od otrok do najstarejših. Vem, da s tem projektom sežemo tudi v evropski prostor, da je to danes trend v tudi družbi bogatih, če hočete, in tudi vem, da kadar najvišji sloji v družbi spremejo neko športno zvrst, potem ima ta zagotovljen uspeh. Vem, da se bo v Sloveniji moral tudi do žensk nekako spremeniti ta odnos v športu, da bomo ženska morda namenili tudi več denarja za športno rekreativno udejstvovanje, ampak cilj mislim, da je drugje v užitku, v življenju kar tako vsak dan. V lepo besedo sem rekla danes študentom zboganosti, da ti je koža prav, da se zaveš trenutka, v katerem si, časa, v katerem smo, tukaj in zdaj, in da je zato treba tudi nekaj truda. Upamo, da smo vam z gosti v studiju uspeli vsaj delno predstaviti trende, vam v razmislek ponudili nekaj zanimivih dognanj in razmišlje. In za konec še enkrat hvala dr. Meti Zagorc, magistri Tadejere Lazanski, dr. Hermanu Berčiču in magistru Romanu Vodepu za vaš obisk. Iz športnega uredništva pa vam čim več aktivnih rekreacijskih uric privoščiva Jure Jeromen in Boštjan Rebršak.